Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Ustavno sodišče naj bi danes poteptalo lastno odločitev, ko je vladni zakon o RTV začasno zaustavilo kot potencialno protiustaven. Štirje sodniki, Katja Šugman-Stups, Špelca Mežnar, Matej Accetto in Rajko Knez, naj bi glasovali za odpravo začasnega zadržanja izvajanja protiustavne novele, za katero sta dva sodnika glasovala sama. Kvorum pa je zagotovil ustavni sodnik Rok Svetlič, ki je glasoval proti. Sodnika Šorli in Jaklič se glasovanja nista udeležila, saj nista hotela prisostvovati seji, na kateri je ustavno sodišče presodilo pozor, da je uveljavitev protiustavnega zakona manj škodljiva za demokracijo od izgube oblasti levice na RTV. Po tem dogodku smo želeli na ustavnem sodišču preveriti, kaj se dogaja, kar je sledilo, je bilo vredno naziva državni udar. Tam zaposleni v sektorju za finance Ivan Biščak nam je zabičal, da nam ni treba nič odgovarjati, ker nam tako ali tako nihče ne verjame. Še več, zaposlenim je naročil, da se ne smejo oglašati na telefon odgovornemu uredniku Nove 24 TV. Prav tako je na to ustavno sodišče blokiralo številko odgovornega urednika in številko generalnega sekretarja ustavnega sodišča. Gre za blagi državni udar demokracije na ustavnem sodišču in za smrt pravne države. To ustavno sodišče je ugrabljeno, odloča rezultatsko in v skladu z željami vladajoče politike. Pravne države in pravne varnosti v Sloveniji tako ni več. Da je uporaba tobačnih izdelkov tudi v 21. stoletju eden najresnejših problemov, ki ogroža zdravje posameznika, posredno pa povzroča tudi številne druge probleme, najbrž ni treba posebej poudarjati. Zato zdravstvena stroka opozarja, da je potrebno kakršnokoli uporabo tobaka za kakovostno življenje čim prej opustiti. A boj Davida in Goljata v obliki tobačne industrije bo dolg, neenakomeren in težak. Kakšno pa je stanje v Sloveniji, o tem so spregovorili na današnjem novinarskem zajtrku, ki ga je organiziral Nacionalni inštitut za javno zdravje. Tam je bil naš novinar Janez Hočevar. Bliža se 31. maj, ko obeležujemo svetovni dan brez tobaka. In čeprav uporaba klasičnih tobačnih izdelkov med odraslimi Slovenci upada, uradni podatki niso razveseljivi. Trenutno kadi približno vsak peti odrasli prebivalec Slovenije. Na NIJZ-ju spremljajo uporabo tudi drugih novejših izdelkov. Konec lanskega leta je okoli 7% odraslih uporabljalo elektronsko cigareto, 5% ogrevane tobačne izdelke in od 2-3% nikotinske vrečke ter brezdimne tobačne izdelke. Tobačna industrija cilja predvsem na mladostnike. Če pogledamo katerikoli izdelek, to se pravi, ali je to klasični tobačni izdelek za kajenje, ali je to elektronska cigareta, ogrevan tobačni izdelek, brezdimni ali pa nikotinska vrečka, da med 13-letniki že skoraj vsak peti uporablja je kadarkoli v življenju uporabil tak izdelek, med 15-letniki več kot vsak tretji in med 17-letniki več kot vsak drugi. To je seveda uporaba vsaj enkrat v življenju. Statistika, ki temelji na izsledkih lanske nacionalne reprezentativne raziskave z zdravjem povezano vedenje v šolskem obdobju, je zajela tudi trenutno oziroma redno uporabo tobačnih in povezanih izdelkov. Potem pa je med 13-letniki že vsak, skoraj vsak deseti uporablja enega od teh, vsaj enega seveda, od teh izdelkov, med 15-letniki približno vsak četrti in med 17-letniki približno vsak tretji. Tobačna industrija glede novih tobačnih in povezanih izdelkov zmeraj najde pot, kako priti do končnih uporabnikov. Zato je pomembna regulacija. Naša zakonodaja je sicer ena, bom rekla, bolj naprednih v evropskem prostoru in tudi v svetovnem merilu in obravnava tako elektronske cigarete kot ogrevane tobačne izdelke dokaj podobno kot klasične. Tako da imamo za njih prepoved oglaševanja, razstavljanja, tudi promocije, sponzorstev in donacij. Obenem je uporaba elektronskih cigaret in ogrevanih tobačnih izdelkov prepovedana povsod, kjer je prepovedano tudi kajenje. Imamo tudi prepoved prodaje mladoletnim, ki se žal pogosto krši, kot ugotavljamo v raziskavah. Vsakdo, ki želi prodajati tobačne in povezane izdelke, mora pridobiti ustrezna dovoljenja pri Ministrstvu za zdravje. A na embalaži ni kakšnih resnih zdravstvenih opozoril, le besedilna. Arome v tobačnih izdelkih pa trenutno niso prepovedane.
Je pa trenutno v pripravi oziroma v obravnavi predlog zakona in tukaj bi izpostavila predvsem to, da prinaša tudi prepoved arom v elektronskih cigaretah, z izjemo nekaterih posameznih tobačnih, to je res močen ukrep, zaradi katerega upamo, da bo uporaba elektronskih cigaret med mladostniki seveda upadla, bo dosti manjše. Lani je bila sprejeta ambiciozna strategija za zmanjševanje posledic rabe tobaka z naslovom Za Slovenijo brez tobaka 2022-2030. Ne, najprej povem, da v bistvu cilj Slovenija brez tobaka pomeni, da bo v Sloveniji leta 2040 5% ali manj uporabnikov različnih izdelkov. Naš cilj je pravzaprav vključuje tako klasične tobačne izdelke za kajenje, kot tudi tiste, ki vsebujejo nikotin, z izjemo registrirane nikotinske nadomestne terapije. V sami strategiji so vpisani vsi ključni ukrepi, ki bi v tem prvem desetletnem obdobju oziroma do leta 2030 postavili zelo dobre temelje, da potem ob uvedbi dodatnih, bolj inovativnih ukrepov lahko dejansko dosežemo seveda ta cilj. In kako prepričati posameznika naj preneha uporabljati tobačne izdelke? Povečevanje trošarin je najbolj učinkovit ukrep, ki udari tam, kjer najbolj boli po denarnici. Na dolgi rok pa bo veliko odvisno od političnih odločevalcev. Vsakdo mora najti svojo pot, kako se otresti nikotinske omame. Pomoči je veliko, potrebna je le volja. Poslanci državnega zbora so s 53 glasovi za in 28 glasovi proti odločili, da je novela zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki predvideva preoblikovanje dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, primerna za nadaljno obravnavo. Novelo so seveda podprli v koalicijskih SD, Levici in Svobodi, proti pa so glasovali v opozicijskih SDS in NSI. Po predlogu novele tega zakona, ki so jo v parlamentarni postopek vložili v stranki Gibanje Svoboda, bi dopolnilno zdravstveno zavarovanje prenesli v obvezno zdravstveno zavarovanje v obliki plačil obveznega zdravstvenega prispevka v enotem fiksnem znesku in sicer v višini 35 evrov mesečno, z možnostjo valorizacije enkrat letno. Prevod prostovoljno zavarovanje, za katerega so obljubili, da ga bodo ukinili, so vladajoči naredili obveznega za vse. Ne samo to, prelomili so tudi obljubo, da ne bo podražitev. To namreč pomeni valorizacija. Torej bo sedaj na mesto zavarovalnic obvezno premijo zviševala vlada. Glede na podražitev vinjet, ukinitev višanja davčne olajšave in napovedi novih davkov, lahko verjamemo, da bodo zvišali tudi to, nekdaj prostovoljno, zdaj pa obvezno premijo. Gre za nov davek na državljane, o katerih si mnogi komaj privoščijo hrano in ogrevanje. Uprava družbe 2TDK pozdravlja vladno potrditev noveliranega investicijskega programa za drugi tir, ki dokončanje projekta predvideva konec leta 2025. Rok nameravajo po besedah generalnega direktorja Mateja Oseta ujeti hkratnim izvajanjem več del. V ponedeljek bodo k pogajanjem pozvali izvajalca za vzpostavitev železniških in predorskih sistemov, poroča Tatjana Filipič. Uprava družbe 2TDK pozdravlja vladno potrditev noveliranega investicijskega programa za drugi tir. Med glavnimi spremembami sta časovnica projekta in investicijska vrednost. V investicijskem programu številka 2 je bistvena sprememba predvsem v časovnici. Se pravi, mi projekt vračamo v okvir investicijskega programa, ki je bil zastavljen leta 2019. Gre enostavno za to, da tukaj prihajamo spet v konec leta 2025 za dokončanjem vseh del na drugem tiru in pa seveda povečujemo en del rezerv na nivo, kateri mislimo, da je edini pravilen in na ta način pridemo do končne vrednosti projekta v vrednosti 1,109 milijona. Po prvih pregledih stanja na projektu nova uprava podjetja 2TDK ugotavlja, da gradnja predorov in viaduktov poteka počasneje od pričakovanj. To bi lahko vplivalo tudi na črpanje evropskih sredstev, zato stremijo k pospešitvi gradnje. Z izvajalci zato že potekajo intenzivni pogovori. Ne gre pa samo za pogovor, ampak tudi za predstavitev ali pa izmenjavo dejstev, kako lahko tehnološko in pa seveda tudi številom ljudi, ki so na samem terenu pri sami izvedbi, to dosežemo. Verjamemo skupaj, da je to mogoče, seveda pa potrebno precej truda in pa seveda veliko umestnih faz, da pridemo do končnega cilja.
Še letos naj bi bila zgrajena viadukta Vinjan in Gabrovica, do danes pa je na projektu izkopanih 21 od 27 kilometrov predorov. Začeli naj bi z deli na deviaciji proge v Divači, pričeli pa naj bi tudi z deli sklopa 3. Največja zamuda pri projektu je nastala pri viaduktu Glinščica, ki je bil izvajalcu predan približno 10 mesecev pozneje, kot je bilo načrtovano. Sklop 3 je seveda en del, ki je zelo pomemben zaradi tega, da lahko sploh vlak seveda začne voziti po drugem tiru in seveda z nekim sočasnim izvajanjem del na sklopu 3 in pa dokončanju del na sklopih 1 in 2 je ta zadeva seveda tudi možna. Brez popolnega dogovora in pa sinhroniziranosti med vsemi tremi ključnimi izvajalci seveda to ni mogoče. Mi pa verjamemo, da s tem dogovorom bomo prišli do tega, da bodo razumeli časovnico in pa seveda okvir financ, ki je potrebno za dokončanje. Sredstva za izvedbo sklopa 3 so zagotovljena. Prihodnji teden se začnejo pogajanja z izvajalcem. Končana naj bi bila najkasneje v 3 mesecih. Če slučajno ta pogajanja bo uspešna, kar pa mi ne verjamemo, verjamemo, da bo ta pogajanja uspešna, bomo ponovili razpis za sklop 3. Nova vrednost investicije je v tekočih cenah ocenjena na 3,5% oziroma 41 milijonov evrov manj, kot je bila v osnovnem investicijskem programu iz leta 2019. Finančna konstrukcija projekta je praktično zaprta, ob tem pa trenutno računajo na 55 milijonov evrov nepovratnih sredstev. Načrtujemo, da bomo pridobili nekih več kot 100 milijonov evrov, ampak zato bomo še imeli razgovore v Bruslju in sicer 21.6. so predvideni razgovori na Evropski komisiji. Poskusno obratovanje proge naj bi steklo januarja 2026. Poslanci koalicije pa so včeraj sprejeli še rebalans državnega proračuna, s katerim se odhodki sicer zmanjšujejo za več kot pol milijarde evrov, a še vedno ostajajo najvišji doslej. Z rebalansom se odhodki proračuna zmanjšujejo za 609 milijonov evrov na nekaj manj kot 16,1 milijarde evrov. Prihodki pa se po novem pričakujejo v višini 13,1 milijarde evrov oziroma 233 milijonov evrov manj kot doslej. Torej, še vedno imamo rekordne odhodke in manj prihodkov. Seveda je potrebno izpostaviti tudi laži te vlade. Pred referendumom o zakonu o vladi so vladajoči ljudi nalagali, da nova ministrstva ne bodo pomenila novih stroškov. Rebalans pa je sedaj potreben, ker so se z reorganizacijo vlade v začetku tega leta več ministrstvom spremenila delovna področja, pridružila pa so se jim še 3 nova, je pojasnil finančni minister Klemen Boštjančič. Vlada je torej lagala ljudem pred referendumom. Še huje pa je, da nihče ne ve, kam bo vlada vrgla 3 milijarde, torej 3000 milijonov evrov. Za upokojence so namenili ubogih 100 milijonov, za 3000 milijonov pa ne vemo, v kateri črni luknji bodo pristali. Vlada namenoma poslabšuje ekonomski in finančni položaj države kljub odsotnosti kakršnekoli krize. Prav tako vlada dokazano laže in zavaja, to je potrdil minister za finance sam svojo izjavo. V Generalni skupščini Združenih narodov bodo 6. junija potekale volitve novih nestalnih članic Varnostnega sveta Združenih narodov za obdobje 2024-2025. Slovenija se z Belorusijo poteguje za sedež vzhodnoevropske skupine. Na slovenskem zunanjem ministrstvu so pred glasovanjem zmerni optimisti, a izida ne želijo napovedovati. Ta previdnost je nenavadna, glede na to, da Slovenija kandidira proti državi, ki jo vodi diktator in je sodelovala in še sodeluje v agresiji na Ukrajino. Slovenska zmaga bi morala biti zagotovljena. Dejstvo pa je, da je vlada Roberta Goloba v zadnjem letu sprejela kup spornih ideoloških potez, ki našim zaveznikom ne vlivajo veliko upanja, da smo bistveno drugačni od Belorusije. Vlada se je izkazala za diktatorsko in celo takšno, ki podpira genocid med in po drugi svetovni vojni. Nočem špekulirati o tem, da bi Slovenija lahko izgubila na volitvah v Varnostni svet Združenih narodov, čeprav so tudi te volitve kot vsake negotove, je dejal nekdanji veleposlanik pri Združenih narodih Roman Kirn.
Da ima Slovenija realne možnosti za izvolitev v varnostni svet, pa meni nekdani zunani minister Anže Logar. A previdno, na zadnjih volitvah v varnostni svet Združenih narodov je Slovenijo premagal Azerbajdžan. Sedaj pa še k vremenu. Danes bo dokaj sončno, do večera z nekaj spremenljive oblačnosti. Verjetnost za popoldanske in večerne plohe bo majhna. Jutri pa bo sončno. Jutri bo sončno, piha bo severovzhodnik, na Primorskem šibka do zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 4 na Primorskem do 18, najvišje dnevne od 21 do 24 na Primorskem okoli 26 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek se bo nadaljevalo sončno vreme. Možnost popoldanskih ploh in posameznih neviht se bo nekoliko povečala. Piha bo vzhodni veter, na Primorskem šibka burja. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka s središčem nad Britanskim otočjem. Od severovzhoda bo nad naše kraje dotekal vse bolj suh zrak. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej ob 19.30. Ne zamudite večernih novic, za katerimi sledi oddaja Kdo vam laže, ki jo za vas pripravlja Boris Tomašič. Zaradi bolezni bo nocoj odpadla oddaja Tema dneva, pa vendarle si boste lahko še enkrat ogledali ponovitev posnetka žalne slovesnosti, komemoracije ob dnevu spomina na žrtve komunističnega nasilja. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam lepo popoldne še naprej. Nasvidenje.